je mesec brez plastike oziroma poteka gibanje Plastic Free July. In tokrat bom pokazala 5 trikov, kako lahko poskrbimo, da je čim manj plastike pri našem nakupu v Lidlu. Pa začnimo! S seboj imam običajno manjše vrečke za nakupovanje živil, kot so sadje, zelenjava, oreščki in drugi pekovski izdelki. Za nakup potrebujemo večjo vrečo, kamor položimo vse naše izdelke. Ampak včasih gremo po nakupih nepričakovano. Če kdaj pozabite vrečo, se pa znajdete tako, da vzamete kakšne prazne škatle, ki jih boste vedno najdel na policah, sploh pri sadju in zelenjavi. Tako da, začnimo na odpadko. Pri nakupovanju imamo veliko izbire, zato sama najraje izberem izdelke, ki so v kartonu ali steklu. Ne pozabite, da steklene kozarčke lahko ponovno uporabimo za shranjevanje, zamrzovanje ali vlaganje sadja in zelenjave. Pri nakupu živil dam vedno prednost steklu in kadar kaj najdem v steklu, sem to bolj vesela. Toda, juhu, tudi veliko sirupov najdemo v steklu. Ne pozabimo, vsak korak šteje, da bo manj odpadkov in bo bolje za okolje. S korakanjem pričnimo že danes. Da bo odpadkov še manj, poskrbimo za uporabo aplikacije Lidl Plus. Tukaj imamo na enem mestu vse digitalne račune, letake in seznam za naš nakup. Račune za uveljavljanje garancije shranim med priljubljene, tako jih najhitreje najdem, kadar jih potrebujem. Nakup z manj odpadki je opravljen v avtu, nas včasih tudi počaka kakšna gajbica od kakšnega prejšnjega nakupa, tako da tudi to priporočam, da imate kakšne vrečke, kakšne škatle, gajbice, vedno v avtu pripravljene, ker nikoli ne vemo, kaj nam bo dejansko koristil pri naših nakupih, ki so včasih nenačrtovani. Kaj pa vi? A imate kdaj kakšne gajbice ali pa kakšne vrečke kar na zalogi v vreči ali pa v torbi s seboj? Dejte mi napisati spodaj. Mi se pa gledamo spet naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!